Ministrstvo za kulturo mlin, ki ga je občina kupila lani, in žago kot celoto že obravnava kot kulturni spomenik širšega pomena. Odločili smo se, da predlagamo sprejem odloka, s katerim bi ta objekt potrdili kot objekt lokalnega kulturnega pomena, predvsem zaradi možnosti sodelovanja na javnih razpisih zunaj naših meja, konkretno v Bruslju. Po restauratorskem načrtu, ki je že izdelan, naj bi obnova mlina stala okoli 1,5 milijona, pravi župan. Sama obnova seveda obsega vsa ureditvena dela znotraj mlina, kar je pa nam trenutno najvažnejše, je to, da zamenjamo streho na samem mlinu in pa seveda uredimo samo ostrešje, za kar bomo morali pridobivati gradbeno dovoljenje. Občina je o svoji nameri obvestila tudi lastnika zemljišča in objekta žage, ki pa se z registracijo objekta kot kulturnega spomenika lokalnega pomena ne strinja. Po njegovem mnenju je to brez predhodne širše razprave vseh krajanov preuranjeno. Hkrati pa občina še nima prave ideje o vsebini, je zapisal v pismu. A kot pravijo na občini, ga s tem odlokom ne omejujejo. Pri tem je svetnik Albin Kregar izpostavil pomislek, ali bi lahko imela občina s tem, da kulturno zaščiti tudi žago, težave na razpisih. Povedali smo, da bomo do naslednje seje to preverili in se tudi glede tega opredelili. Župan je še poudaril, da je ena izmed izvirnih nalog občine zaščita spomenikov kulturnega pomena in ohranjanje kulturne dediščine. Nenazadnje imajo stražani mlinsko kolo tudi v svojem grbu.